Dober večer želim. Minulo soboto je bil 8. februar, Prešernov dan. Vse se je vrtelo okrog Franceta Prešerna in tudi pronicljivi Prešernov nagrajenec in častni meščan Maribora ter pisateljska veličina Boris Pahor je ob svojem obisku v eni od mariborskih knjigarn v soboto spregovoril o svojem dojemanju tega velikega slovenskega pesnika. Do Prešerna imam pa jaz, bi rekel, kot človek, ki piše, in ne samo jaz, bi morali imeti tudi drugi, samo ponavadi tega ne pišejo. Jaz sem to pa parkrat napisal in tudi zdaj sem izdal eno knjigo, tako nekako nezbranih, ampak nezbranih spisov, ki so razne vsebine, in tam imam tudi en govor, ki sem ga imel leta 1965 v Tržaškem kulturnem domu za Prešernov dan, recimo. In tam sem jaz napisal to, kar bom zdaj povedal, namreč. Vi si ne morete predstavljati, kaj pomeni napisati sonetni venec človeku, ki živi obkrožen od, bi rekel, ljudi, ki imajo oblast nad njim, državno oblast, kontrolno, tako naprej, če hočete, ampak glavno je to, v deželi, ki prevlada ali prevladuje nemški jezik, da on, ko sedi pri mizi in na cesti kričijo po nemško in se jezijo in hodijo žene kupovati torbo, vse to je nemško. In on ustvarja v tisti sredini, ustvarja ta klasični imenitni, ne samo imenitni klasični jezik, ampak klasično evropsko literaturo. To je čudež, čudež nad vsemi čudeži. In tudi, če pomislimo na njegov občutek v tem, in to se on tudi Juliji pravi, kako je Britom malo njo zanima za vse to, in kako ga bodo mogoče tudi malo cenili, da bodo tega razumeli. Ampak on plava proti toku, proti vsemu temu. Niti da bi imel ta občutek, da bo tista deklica ali tista, recimo, deklica, dekle, recimo, o kateri piše in kateri piše, to razumela, sprejela in tako naprej. To se pravi, da je psihološko stanje njegovo, recimo, revno in mizerno, ampak je bogato, popolnoma bogato s tem, kar se pravi, lepoto slovenskega jezika, lepoto slovenske usode, pa tudi, če hočemo, globino človeške usode, ki je ne samo zato, ker je slovensko, ampak zato, ker je človek, zato, ker gre za ljubezen, ki je glavni moven sploh v življenju. France Prešeren je v svojem sonetnem vencu zapisal: da bi nam srce vnel za čas dežele, med nami potolažil razprtije in spet zedinil rod slovenščine cele. Ko smo že pri razprtijah, pred časom so se kresala mnenja, ali naj slovenska himna ostane 7. kitica Zdravljice, ki se začne Živi naj vsi narodi. Prav Boris Pahor je bil eden tistih, ki so se zavzemali, da bi himna postala 2. kitica Zdravljice. Z začetkom Komu naj pred veselo Zdravljico, bratje, čmo zapet. V Zdravljici niti ne rečeš, niti da si slovanski jezik. Ti rečeš in poješ, da naj bo sosed namesti sovražni tvoj in tako naprej. In tista prva, ki je rekel Prešeren, komu ćemo najpoj zapet, reče za naš svet, slovenski. In bilo normalno, da bi bilo tega. Allons enfants de la patrie, pravijo Francozi. Pa jeszcze Poljska ne zgineva, ne? Evo, ja, to se pravi, ravno tako, ali tako imajo o svoji državi v himni, Italijani imajo celo smrt do sovražnika, ima tudi Prešeren, ima v prvi dikciji
zdravice ima proti sovražniku in tako naprej. Ne. Potem je tudi to omilil, se vidi. Ne. Ampak vsekakor so rekli, Pahor si tukaj zdaj izmišljuje, ne, da bo on spreminjal, ko smo to že... To je Kardelj, to je partija, ker partija ni hotela slovenske narodne zavesti. Jaz nisem imel nobene slovenske šole, razen tiste začetka osnovno, ne, 4 leta osnovne, potem gimnazijo, licej, univerzo, to se ne vse v italijanščini. Se pravi, Košar je rekel, gospod Pahor, če ne boste zamerili, da bom jaz dal pregledati Ingoliče vaš tekst. Ne se rekel, prosim vas, naj ne bo kako pri prvih novelah, kad sem mi potem Kozuk mi je očital, Javošek, takrat se je bil še Jožef Rec, Javošek je postal postan, kako je mogoče, da si dal ven te stvari s takimi napakami. Ne samo Vejce, ne, tudi drugo je bilo napačno. Je sam stavec meni popravil, ki je govoril po domače doma v narečju, je meni popravil tekst. Jaz pa sem bil, kar sem bil, nisem mogel zleti svoje kože. Italijansko sem rabil v vojaščini, italijansko sem rabil, bi rekel, vse, kar je bilo uradnega. Nekaj. Še danes mi manjkajo besede. Če moram za neko drevo, ne, prvič ga ne poznam niti v nobenem jeziku, ker malo poznam polje, ne, nisem živel jaz na polju. Ne. Ampak če je neko drevo, ki pravim, kaj je tukaj večina dreves, povejte, kaj je, jaz moram v tem iskati, mi povej italijanščini, moram iskati slovenski izrazke. Dobro, danes imamo take izraze, ki jih je moral Gradišnik spremeniti v slovenščino, da imamo zabojnike in tako naprej. To Porišič je bolj kot Gradišnik. On je naredil iz svetnike, je naredil svetnike zdaj, ne. Tako da ne veš, če je svetnik ali svetnik, ne. Dobro, a zakaj moraš delati take osarije, da boš to spreminjal na tak način, ne. Jezik. Ko se s tabo strinja večina, je čas za temeljit premislek. In še, madeži na obleki niso bistveni, veliko hujši so tisti na duši. To sta navodili otrokom, ki jo med drugim zasledimo na gledališkem listu lutkovne predstave Praktični nasveti za pridne otroke. Slednja je v lutkovnem gledališču Maribor nastala z domišljijo in z navdihom ameriškega pisatelja Marka Twaina, avtorja prigod nagajivih fantičev Toma Sawyerja in Huckleberryja Finna. Tako je bilo na začetku, da smo našli knjigo Nasveti za pridne deklice in potem nadaljevanje Nasveti za pridne dečke, pač avtorja Marka Twaina. No in to je sicer zelo simpatična knjiga, ampak je v bistvu samo seznam nasvetov in iz tega človek težko naredi zgodbo in tako smo se lotili pravzaprav iskati neko zgodbo. Iskali smo jo pa tako, da smo se spominjali svojih otroštev ob kavi in dolgi večeri s čajem. Smo nekako ga pisali usporedno z improvizacijami, potem ko smo videli lutke in smo potem preko nekih naših zgodb, osebnih, ki smo jih povezali ali pa na katere nas je Twain spomnil, smo potem delali kratke situacije, te prizore, vedeli smo, katere tematike nas zanimajo in potem se je počasi začel pač oblikovati ta lik Ane Marije, glavne junakinje in pa seveda potem vse te situacije zraven. Tako da, ja, pri takem procesu potem vidiš, da je naporen, ampak je v bistvu rezultat je pa pol na koncu zelo organski, ker je to tekst, ki je od vseh nas, ki vsak je nekaj pripomoril k temu. Ana Marija je zasanjena deklica, ki veliko svojega prostega časa nameni branju. To, kar malo jezi njene domače, ko je zmeraj le stežka odtrgajo od knjig. Njena bratca je kar naprej nagajata, deklica je tudi zaljubljena v šolskega učitelja. Pestro otroštvo nekdanjih dni skratka.
Najboljšega sogovornika deklica najde v svojem nepokretnem dedku. Ona edina razume njegovo dokaj nerazločno pogorkovanje. Prav dedek pa je tisti, ki njeni domišljiji pomaga leteti. In prav on je tisti, ki nas spominja na Marka Twaina. Resnični Mark Twain nikoli ni imel in doživel vnukov, je pa prav zato postal dedek v predstavi Praktični nasveti za pridne otroke. Zjutraj vstani 10 minut prej. Zjutraj vstani 10 minut prej. Je v Ani Mariji dosti tebe? Tako kot ko si bila majhna deklica, torej v Ani Mariji kot majhni deklici? Ja, absolutno sem pisala poezijo že takrat in tudi veliko sem razmišljala in ustvarjala skozi sliko in tako ne vem, ja, seveda mislim, da je mogoče vsakem izmed nas malo Ana Marije, ampak drugače ne vem. Ja, rada sem brala, tudi to je bilo. Sicer ne v Lutkarskem društvu v Svečini, ampak ja. Predvsem recimo Marka Twaina, zelo. Ko sem zdaj to brala, mi je bilo zanimivo, kako je pravzaprav en to tak res malo že starodaven jezik, pa v bistvu kako veliko pisuje, pa tako zelo počasen je, nikamor ne hiti ta Mark Twain. Res počas, ker meni se je zdelo recimo takrat, ko sem brala, da se to vse dogaja naenkrat, v resnici pa ne, to so res zelo dolge zgodbe, no. Se pravi, nič procentov Twaina? Tako rekoč nič, tole, recimo ti citati, ki so njegovi, pa mogoče kakšni drobci, ne? Ampak nič ni prepisano, bolj so tako asociacije, ki nam je dal. In recimo, ki so noter v predstavi, se pravi, da ti bo nekoč žal za stvari, ki jih nisi naredil, ne za tiste, ki si jih, ki je v bistvu zelo, mislim tudi zanimivo, da smo potem videli, da je dosti citatov ali pa tako nekih fraz, ki jih imamo, da so njegovih in v bistvu sploh ne vemo, ne. Ta je bil že eden izmed teh. We worked with my ex-students on very beginning with Elena Volpi and Johanna Vanjusova from Czech, and we just tried to do something for not only for a theater, but it's to just PhD project because I'm their tutor at Theatre Academy in Prague. So we try to do it like somehow project, just how to communicate with kids with a little bit older than 3 years old. And we did, but finally we have the show for theatre here, so what is really great. I hope that spirit of this, just to help kids to think by their own and to be more free from bad authority, is same in Mark Twain in our show. We hope so. We didn't talk yet about Tereza Venclova, who was the designer of the show, and that was actually her idea, just to make it in this old-fashioned way with old pictures. And she found this old album with some pictures of real family, so we made this family alive again. But the directing wasn't old-fashioned? I hope not, but I'm not so young, so I hope just some younger puppeteers and younger directors standing behind me and they going to kick me out. Kakšna je bila tvoja izkušnja nastajanja te predstave? Ja, razen tega, da prvič sodelujem v bistvu v Lutkovnem gledališču, je še ena stvar, da prvič sodelujem pri drami, ki še ni napisana bila, ne, in se je v bistvu iz ničesar nekako postavljala. In zato je v bistvu tudi moj del, se pravi pisanje glasbe, že prišel dosti prej, kakor mogoče če bi bila drama obstoječa. In tako da smo v bistvu na nek način ene stvari so se rojevale skupaj, no, glasba in besedilo in igra in tako naprej, kar je sigurno zanimiv proces, no, ta interdisciplinarnost. Z glasbo nekako komunicirava, oziroma jaz komuniciram z njo, ona res vodi predstavo, jaz pa spremljam, no, in tako je zasnovan. Čeprav si pa ravno ti tisti, ne, ki pa potem da nasvete, ne, kot dedeka, ne? Ja, to je nek fantomski glas, to nisem jaz. Koliko sem jaz odnesla praktičnih nasvetov iz te zgodbe? Ja, mislim, da najpomembnejši praktični nasvet, ki sem ga odnesla z te zgodbe, je, da je res najbolj pomembno, s kakšnimi ljudmi delaš. In mogoče skoraj celo bolj kot to, kaj delaš. In da sem res vesela, da sem imela to srečo,
delati s takšnimi ljudmi in da je treba zelo dobro premisliti, kakšne ljudi imaš okoli sebe. V klubu smo se držali takšnega načela, ki ga je vedno govoril moj dedek, in sicer, da sta v življenju pomembna 2 dneva. Dan, ko si se rodil, in dan, ko si ugotovil, zakaj. In to je bil moj zakaj. In še malo zgodovine v nadaljevanju oddaje. Doktorica znanosti Mateja Ratej je zgodovinarka. Nerada usporeja celotne zgodovinske procese z aktualnim dogajanjem in veliko raje v zgodovini poišče posameznike ter z njihovimi dejanji osvetli sedanje stanje. Natanko to počne tudi v zbirki kolumnističnih zapisov, ki so izšli v knjigi Človek v času. Gre za preplet znanstvenega dela s publicistiko. Sem prihajam pravzaprav, včasih postane moja pisarna, v popoldanskem času tudi družinsko shajališče, prijateljsko shajališče. Je en tak javni prostor, kjer se pretakajo take zelo pozitivne energije, ustvarjalne, kreativne energije, brez predsodkov. In se zelo dobro počutim tukaj in brez težav tudi delam, čeprav je hrupno včasih. V letu 2008 je nastal prvi kolumnistični zapis. Pisanjo je Ratejevo spodbudila Večerova novinarka Dragica Korade in na plano je prišla zgodovinarkina publicistična Žilica. Junaki njenih kolumen so obče malo ali slabo poznani ljudje. Evgenija Semjonovna Ginzburg, protistalinistična borka, pa Nadežda Mandelštam, šahist Milan Vidmar ali znameniti veljaki kot Anton Korošec in aktivisti denimo zasedba Pussy Riot. Teme njenih kolumen se raztezajo od materinščine in narodne zavednosti, feminizma, potrošniške obsesije in zamaknjenosti, kuge in kulturnega boja, pa vse do fenomena množic, demonstracij in gotovo vsi protestov. Gre pa predvsem za to, da sem skušala pravzaprav skozi kolumne kot nek stranski produkt svojega znanstvenega dela izpostaviti tiste teme, ki so me med mojim znanstvenim delom še posebej vznemirile. Zlasti so bili to neki večinoma anonimni posamezniki iz preteklosti, včasih bolj, včasih manj znani, ampak večinoma današnjemu človeku popolnoma neznani, ki pa so z nekimi svojimi dejanji pomembno sooblikovali svoj čas, svoje mikrookolje, z nekimi neobičajnimi, nekonvencionalnimi pogledi na čas, ki so ga živeli, pravzaprav zelo dragoceni za nas, ki si preteklost velikokrat predstavljamo zelo šablonsko, ker jo pač zgodovinarji sami tako prikazujemo. Mene najbolj zanimajo pač seveda ljudje, človek, človeško meso. Tisto ravno, ki pravzaprav najbolj nastrada v očeh zgodovinarja, zato ker ga mora odmisliti posameznika, če hoče nekako zajeti neko širše dogajanje. Tu in tam tudi kakšnega povozi njegov čas in se ni sposoben prilagoditi spremembam, ampak večinoma je pa človek zelo prilagodljivo bitje. Katere teme so vas v letih od 2008 do nekako 2013, leta 2013 do izida knjige zintrigirale, torej ob protestih in pa seveda to je bila ena tema, ki vas je tudi zintrigirala? Česa posebnega ne bi izpostavljala, ni bilo tako velikih tem, vsekakor je bilo to protestno gibanje ob koncu leta 2012 tisto, ki je bilo daleč najpomembnejše v zadnjih desetletju, pravzaprav ali pa 2 desetletjih, ker je pravzaprav se prvič pojavila kritična masa ljudi, ki bi lahko v nekem trenutku sprožili spremembe. Ko se zunanje okoliščine toliko spremenijo, da se pravzaprav dotaknejo življenja vsakega posameznika, takrat je pravzaprav tudi posameznik pripravljen izstopiti iz nekega povprečja, izstopiti iz svoje anonimnosti in pomagati pri oblikovanju, pravzaprav, če zdaj poetično rečem, jutrišnjega dne. Sedanjost ni preprosta, pa saj tudi preteklost ni bila. Pa smo se od nje česa naučili? Menim, da je pač za intelektualca in pa za humanista bolj pomembno to, da skuša v svojih javnih nastopih izpostavljati drugačna vprašanja. Vprašanja, ki v javnem prostoru še niso pojavila. S tem širi pravzaprav neko referenčno polje razmišljanja in nam omogoča, da bomo skupaj mogoče poiskali odgovore.
Oddajo smo začeli z 8. februarjem. Poglejmo še večerne ure Prešernovega dneva v Mariboru, ko smo v tukajšnjem Narodnem domu lahko prisluhnili mestoma melodični etno, mestoma udarni rock glasbi zasedbe Šanir Blumenkranz Abraxas. Zasedba je preigravala glasbo ameriškega glasbenika Johna Zorna, ki ga je v nekem ustvarjalnem obdobju navduševala tudi judovska glasba. Oddajo pa zaključujemo v Prešernovem duhu. Kultura je sila, ki s svojim prispevkom spreminja našo družbeno resničnost in ki jo moramo podpreti, če si želimo sprememb. To so bile v soboto izrečene besede kulturnega ministra Uroša Grilca. Podpirajte kulturo in nasvidenje prihodnji teden. John Zorn je glasbeni več opravilnež, glasbenik na saksofonu in številnih drugih inštrumentih, producent, avtor filmske glasbe, džeza in drugih glasbenih zvrsti. Je pa tudi velik prijatelj glasbenika Šanirja Ezre Blumenkranza. When I was a kid, I was listening to him, listening to his music, his composition, and his playing saxophone. And it always inspired me. For me, he is the new Beethoven, he's the new Bach. Ko je začel Zorn polagoma odkrivati svoje judovske korenine, se je posvetil tudi judovski glasbi in tako je nastala zbirka več kot 200 kompozicij in 10 albumov z naslovom Masada. V letu 2004 se je lotil nadaljevanja projekta Masada z Masado 2, k ustvarjanju katere je povabil številne glasbenike, med drugimi tudi Erika Friedlanderja in Šanirja Blumenkranza. When he was writing Masada book too, it was incredible. Was a time that we were together a lot, and I would pick him up maybe noon. He says, "Man, I just wrote 10 songs." Like amazing, 10 songs in one morning. Then, a few days go by, I pick him up, "Man, I wrote 5 songs yesterday. Today I wrote 10 songs again." Minimalistic kind of composition, just melody and chords and title and a little description. And maybe a few little notes here and there, but in general it's very open for interpretation. In tako je nastal Abraxas, beseda, ki izhaja iz gnostičnih zapisov in označuje bodisi princip 365 sfer ali pa božanstvo demona. Ni presenetljivo torej, da je glasba mestoma demonsko divja ali pa nežna in melodična. When Zorn approached me to make this record, and we thought maybe we should make a rock record, something aggressive. But during that period of time, my head was in tribal music of all kinds, and especially of the Gnawa, of the Gindu, of the Sintir. So my challenge was to kind of fuse these two things together and make a music that's interesting. And because this is meant for hypnosis, for trance, I was thinking maybe it wouldn't be so interesting on the stage for that to happen in a concert setting. So what ended up happening was to take all the elements of tribal music, of Moroccan music, of tribal music as a whole, and incorporate them into a rock element, with the guitars taking the place of raita, of the rhythms of that music to be translated into a rock context, and all the while this keeps playing its hypnotic and trance-like line, and those two things together make what is Abraxas, make what I think is an interesting mix. It's kind of the national instrument of Morocco. It's brought by the tribe of Gnawa, and the Gnawa tribe mainly lives in Morocco and Algeria. It's a drum with 2 strings and 1 string that is not really played. It's kind of a drone string. I mean, you play it, but you don't fret the string. And it's a very simple, very basic, very primal instrument.